Dober večer. O čem se pogovarjajo najvplivnejši Slovenci, ko se srečajo na kavi ob Ljubljanici? Zoran Janković, Milan Kučan in Robert Golob, trio, ki bi lahko sestavljal naslovnico naslednjega političnega trilerja. Zgolj prijateljski ali neformalni strateški sestanek? Kaj si imajo povedati ljubljanski župan, nekdani predsednik države in trenutni predsednik vlade? Kdo pije ekspreso in kdo je zahteval dva sladkorja? Pa če vas zdaj ne, gospod predsednik vlade, najprej vas izovem, ne. Dobro jutro, lepo pozdravljeni. Dobar večer. Ma je, kako je dobro večer, če je dobro jutro? Dobar večer, kaj ste pa pili? Ni dobro večer, bodimo eksaktni, kako je dobro večer? Poglejte, ta vdaja bo na sporedu zvečer. Zdaj snemamo naprej. Se upravičujem. Greva še enkrat. Dobro. Gremo še enkrat, da zavrč enkrat to zadnje vprašanje. Še enkrat, da je srečo, da je avizo. Veš, kaj ti hočem povedati? Pa samo, kaj če bi se prišla naproti, da je dober dan? Ne, pa ne moraš mi, če imam napoved. Čakaj, gremo še enkrat, daj srečo, daj še enkrat avizo, pa bomo to rezal. Dobar. Dobar večer, o čem se pogovarjajo najvplivnejši Slovenci, ki se srečajo na kavi ob Ljubljanici. Zoran Janković, Milan Kučan in Robert Golob. Trio, ki bi lahko sestavljal naslovnico naslednjega političnega trilerja. Zgolj prijateljski pogovor ali neformalni strateški sestanek. Kaj si imajo povedati ljubljanski župan, nekdani predsednik države in trenutni predsednik vlade? Kdo je pil ekspreso in kdo je zahteval dva sladkorja? Ne, to mi bo zdaj najprej povedal predsednik vlade, gospod Robert Golob. Gospod predsednik vlade, ne, povejte mi, kaj ste pili? In dober večer. Dober večer. Kuda ja, ne, pa ni. Ne, pa takoj naprej. Ja. Dober večer. Čakaj, dej še enkrat. Bomo, ne, to bomo rezali. Ne treba rezati. Sem ta delček. Greva še enkrat od dober večer. Ne. Kaj? Ja, zadnjo repliko ti bom... Dober. Sem zavrt mi. Dobro. No, gremo naprej. Gospod predsednik vlade, dober večer. Dober večer. Povejte mi, ne, zdaj, direktno. Stavel sem vam pomožik. Gospod predsednik vlade... Ukrčeš, da oba veva, za kaj gre, ampak se delamo, da ne vemo. Gospod predsednik vlade... To je stala praksa pri nas. Pa dej, pejmo še enkrat... Ne, pa ne moreš mi... Ne, dobro je. Ne, ni dobro. Ker to se bo na kameri videl. Bodo kolega od Tence, kad te zmontirali, ko znajo to za te kratke objave. Tako da to... Ja, oni znajo, pa nas pa ne znajo. Tako na srckalih dali na story na Instagram. Tukaj ne se sakira. Ker pa gre po televiziji. Je tako manj noben neč več ne verjame. Gospod predsednik vlade, peva še enkrat, pa se skoncentrirajva. Dobro. Gospod predsednik vlade, ne... Prvo vprašanje, ne, če vas direktno izovem, ne. Kaj ste pili na tem sestanku in dober večer? Dobro, prvo vprašanje, ki ste vprašali, kaj sem pil. V uvodu ste povedali, zelo jasno, da sem pil espresso. In to so laži, ki jih mediji non-stop plasirate v vaše prispevke in to, da sem jaz pil espresso. Dobro. To ni res. Dobro. Mleka jaz ne pijem. Miha Tinca ga prepovedala. Je rekla, Robert, mleko je za teličke. Sem rekel, ma dobro. Dobro. Če že, da pijem kavo. Je rekla, ma ni šanse. Ma kava ni zdrava. Dobro. In kaj sem pil? Zeleni čaj sem pil. In kako se me drznete? V napovedi reč, da sem pil espresso. Gospod predsednik. Če sem pil nekaj drugega. Gospod predsednik. Ma mi delamo drugače. Ma sem pil zeleni čaj. Gospod... Mjetinca ka jasno povedala. Robert, 3 minute daš vrečko notri, ma pole vzameš ven. Ne? Da se tu sprosti čim več teh antioksidantov, dobro, ko to popijaš. Ne? Dobro. Ne? In če pijemo kavo, dobro, po 11. uri, če jaz pijem, dobro, je tako Tinca ka rekla in tako je res. Dobro. Če jaz po 11. uri spijem kavo, ma mi ni dobro. Dobro, gospod. Ma mi srce kuca tako preveč. Dobro. In že tako tako je Tinca ka zraven, ma mi ni lahko, gre, rtije, šopajo. In da pole še kavo spijem, ma ne more me, dobro, me fršlok.
Dobro. Zato pijem zeleni dobro. Čaj. Dobro. In tukaj ste vi v medije plasirali, dobro. Da sem bil predsednik nisem, vlade nisem Robert Golob na plasiral. Kavi. Ni res, nisem, na zelenem čaju sem bil. Nisem tega plasiral, ampak gospod predsednik vlade, daj vas si pogledat zdaj. Ne, delček prispevka, ne, delček te slike, ne, na kateri ste vi, gospod Janković in gospod Kučan. Poglejte, tukaj je šalca, ne. Gospod Janković, oba vidiva šalco za kavo, ne. Gospod predsednik vlade pa zdaj pravi, da je pil zeleni Lete, čaj. Kaj je pil? Direktno vas bom izval. To javno zanima, ne? Jaz to javno pil... zanima, ne? Ali predsednik vlade zavaja javnost, ko pravi, da je pil zeleni čaj? Povejte mi, gospod Janković. Da tukaj ne gre za dobel zavajanje, ne? Zavajanje, ne? Mogoče šalce, ne? Vi ste videli v šalcah kavo, ne? Jaz sem včasih pil doskrat rečel pri začetu, recimo... Ne, nisem vas razumel, kaj... Bistvo doskrat pred zasede, bistvo bez perberta, ne. Jaz sem doskrat pil tuško kavo, ne. Ampak to je že desetleta nazaj in pa bi del želodcu debir, ne. Dobro, desetletja nazaj. Pride lahko do diareje, pride lahko do druga odvajanja, ne. Jaz sem pil preliski čaj, dobe pa ni meda opazil, ne. Jaz sem dobači bet. Dobači gozdi bet iz Srbije, ne. Pa tega dober ni povedal. Jaz kave, da pijem že dolg časa, da rata to dživče, da kašljala je espresso, kašljala je espresso kaz bleko, kapučedo, abakijato, kakoli, z dobači bedom. Z dobači bedom. Dobro. Z dobači bedom. Kakšen med? Dobači bed. Dobači bed. Ne zastupam. Kakšen? Dobači bed. A, dobači bed. Dobači bed, da. Gospod Kučan. Dobači bed z badeske čajem. Gospod Kučan, ne. Zdaj, z badeske čajem. Gospod Kučan, zdaj gospod Janković pravi, ne, da je pil dobači med, ne. Ne dobači med. Jaz sem pil badeske čaj z dobači bedom. Z dobači medom, ne pravi. Z dobači bedom. Dobači. Gospod Kučan, ste pili kavo. Tukaj vidiva oba na tej sliki, ne. Na tej fotografiji tega famoznega srečanja, ne. Dobar, ne, da pa ti fotografije. Ne, vidiva skodelice kave. Če lahko, dobar večer. Seveda, najprej vsemu pozdravim. Hvala za povabilo v studiju, gospod Slak. Lejte, vi, verjamem, vi ste pameten človek, vi ste novinar. In vaša odgovornost je, da poročate. Tako je. No. Nisem tega rekel. Ne, vi poročate. Ne. Nisem tega vaša, rekel. Vaša odgovornost pa je, da poročate. In učitate mi, seveda, ne živim sami na povedi, seveda, seveda mi. Ne učitam no, vam, gospod predsednik. Seveda mi ne. Če bi mi, ne, se ne bi pogovarjala dolgo. Torej, učitate mi, da sem bil v kavo, da so bile šalice, ampak vi to šalico niste pogledali. In v tej šalici je bila smetana. Ker če pozorno pogledate, jaz sem pil sok, v šalici je bila smetana in pač zaluščalo se mi je sok smetano. In kaj pol? To pomeni, vi ste... Državljanke in državljani ne bodo razumeli. Da se mi je pač zaluščalo sok smetano. Dobro. Gor pa še malo mrvic. Doma Štefka mi to zna pripraviti. Pa takrat ni imela časa. In zakaj je bil ta sestanek? Ta sestanek dobili smo se zato, ker se je meni zaluščalo sok smetano. Dobro. In poklical sem... gospoda Jankoviča, to, ravno in na Iliriji plaval dopoldanski trening. In ti si pil, da bila, ne, čak ti si pil... Sok smetano. Mariječen sok. Gospod, Dobač mariječen sok. Gospod Golob, ne? Ja. Zdaj je gospod Kučan razkril. Ne bo Golob nič govoril, bom jaz govoril. Dobro, gospod... Ne bom jaz povedal. Kdo bo zdaj odgovarjal? Jaz bom odgovarjal. Dobro. Boste odgovarjali v imenu gospoda Goloba? Ne, bom odgovarjal. Dobro. Zdaj bom vprašal vas, ne, kot da bi spraševal gospoda Goloba. Ne, lahko gledate njega, vprašajte pa mene. Bom gledal gospoda Goloba. Čisto preprosto. Vi boste pa odgovarjali. Dobro. Tudi za vas nek izziv. Nek nov izziv. Absolutno. Gledate gospoda Goloba, odgovarjam jaz. Dobro. Ne. Gospod Golob, ne? Slišali smo, kaj je povedal gospod Kučan, ne? Da je pil sok smetano. Ste tudi vi imeli, ne? Na tej sliki se jasno vidi, ne? Tudi pri vas, da je bilo nekaj smetane. Ste tudi vi pili sok smetano? Je bila smetana? No, torej, gospod Golob je pil zeleni čaj in to je bilo dogovorjeno. On je... Zdaj seveda, vi boste vprašali, ali je gospod Golob moja marioneta? Gospod Kučan, je gospod Golob vaša marioneta?
In zdaj se jaz vprašam, kaj ima javnost proti zelenemu čaju? Ne. To pa je problem. Kam je pripeljala ta družba? Ne, kam je gospod, pripeljala? Ne, gospod. Ne, zdaj vas bom pa prekinul. Ne, ti me, gospod. Zdaj vas bom pa... Ne, dobro, tovariš. Tovariš kučem. Stric. Zakaj stric? Me že kliče, evo. To pa je? Ne vem. Neka številka. Štefka. Ne. Kaj imate srček gor? Ne, Štefko sva dogovorjena, da... No, v glavnem, kam je pripeljala ta družba? Kam je pripeljala sama... Ne, javnost nima nič politika. Proti zelenemu tudi... čaju, gospod. Gospod tudi... Kučan. Problem je to tudi mediju. Ne, ni. Seveda. Poglejte, ne. Samo gre tukaj ali non-stop, zavajate. Non-stop poslušam strici iz ozadja. Strici iz ozadja. Kot je to nekaj novega. Ne, ni to je novega. Tradicija. To je tradicija v tej državi. To je tradicija. Strici iz ozadja. To je tradicija. Poglejte, jaz sem tukaj, le. Poglejte. Bom pa jaz slike začel kazati. Zdaj bom pa jaz začel slike kazati. Zdaj imam pa tega dovolj. Družinsko drevo imam iz ozadja. Družinsko drevo stricov iz ozadja imam tukaj. Le. Prvič, v zgodovini bomo to pokazali javno. Imamo podatke od karantanskih knezov. Od karantanskih knezov imamo podatke, ko so karantanci okrog leta 1743, so Bavarce zaprosili za pomoč v obrambi pred Avari in so morali priznati njihovo nadoblast. Ne? In jih potem, ja, ga je, so potem za talca poslali so Gorazda, ne? Ja. Ki je bil potem sin kneza Boruta, ne? In knezovega nečaka Hotimir. To so vse strici iz ozadja. In to je družinsko drevo, tukaj imam, vidi. Ste bil tudi vi strico iz ozadja od Boruta? Tudi. Ne, ampak govorim o drugem Borutu. Dobro. Govorim o Borutu iz leta 743. Dobro. O tem Borutu govorim. Dobro. To je velika razlika. Dobro. Ja. Tukaj je spet vaša naloga, da poročate. Ne, moja naloga. Kako, korektno. Moja naloga je, Bela, da vas... Pojma, Erazem predjamski. Gospod, ne, bomo nadaljevali. Bomo nadaljevali. Erazem predjaskem, ne. Erazem predjaskem, družinsko drevo. Jaz tebe poznam, ne. Tigot. Ti pa res. Jaz povedal, kako je bilo. Nekaj vam tega dosti. To se prav, če vas zdaj prav razumem. Skoz poslušam neki... Boste zdaj tudi vi odgovarjali. Tigot. Skoz poslušam neki, sem strice z ozadja, po vsem izkačejo besedo. Po nobene veljave nimam več. Edini guž, ki ga še dobim, je, da se dobim na kavi, takole. Potem pa me slikajo in še obtežuje, da sem pil kavo. Pa nisem, sok smetano sem pil. Dobro, kakorkoli. Erazem predjamski. Družinsko drevo iz ozadja. Erazem predjamski. Iz kje je dobil hrano in orožje? Lahko dobro govorim. Iz kje je dobil Erazem predjamski? Iz kje je dobil hrano in orožje? Iz ozadja. Evo, in vidite. Ne? Pred očmi imamo vse to, pa ne vidimo, kako se vse ureja iz ozadja. To je tradicija. In ne vem, kje je problem, da to tradicijo naprej negujemo in jo peljemo. Nekaj pa moramo imeti, kot narod, kot slovenski narod, kot ta majcena država. Dobro, ne, gospod. Mal na čustva za brenku, pa nič narobe, bi rekel gospod Han. Dobro, gospod Kučan, nič narobe, se strinjam, ampak je pa narobe in to je, se oba zavedava, da je tudi moja naloga, da vas izzovem, ko gre za zavajanje javnosti. In če je tukaj pisalo, oziroma če smo jasno videli sliko, ne, smetane, je seveda prvo logično vprašanje, kakšno kavo ste pili? Ekspreso. Je šlo za ekspreso. Samo nekaj. Tule moram pa jaz nekaj. Dajmo se navaditi. Slak, kot novinar, ma ni ekspreso. Je espreso. Dobro. Kakšen ekspreso? Dobro. No, pač tukaj piše, ne. Ja, pa je espresso. Ekspreso, pa sem prebral ekspreso. Robi, to ki boš čest pa ne. Se ne zna reči espresso. To se pravi, zdaj pa če gremo po vrsti. Gospod Janković, kaj ste pili? Pil sem padelski čaj z dobače bedom. Dobro. Padelski čaj z dobače bedom. Ločakujem, ne. Gospod Golob, abo gospod Kučan, boste vi odgovorili? Dobro, sem govoril. Dobro. Kaj je pil gospod? Kaj ste pili, gospod Golob? Se je povedal, zeleni čaj. Ampak zeleni povedal čaj. Povedal bi naslednje. Iz šalce za ekspreso. Jaz bi samo nekaj povedal. Ni ga hujšega. Ko se pojavi politični obraz, ni ga hujšega, ko javnost začne govoriti o poglega nov politični obraz. Nov politični obraz. Ni ga hujšega. Mene to tako zaboli. Kakšen nov politični obraz? Stric. Stric. Stric, alo, tudi jaz pojem, da.
Jaz sem tle po Ljubljani, da dosedem, če, v bistvu sad da, da je to plodra, je treba plužiti. Vsi rečejo, lega šerifa, da hopo mesto, lega zoki, da spet neki hoče. Nega hoče mi. Če, to, če bi pil espeso, pa da pije kave, da. In zdaj to pijemo z robja, pa z bjelo boj stico, da že pozadno še sjetje, da, da pije kavu, pije se to bači. Dobači bed, medijski čaj. Še rekel, pa kot džopan, pa sem že 30 let džopan. Dajte ugasnit kamere, jel bi smo nekaj se pogovoril z Zoranom. Dajmo ugasnit, pa bomo to šli še enkrat čest. Tako lepo je, ko bi pokličeš zric. Tako lepo je. Samo zaključek naredim. Jaz sem te vedno rekel stric, da strico nema. Naše pnino. Koliko, ne. Naše pnino, na. Alo, zabikal že to. Zabikal že vam že pnino, evo. Kebe stric pokličeš. Hvala stric, dobro, hvala, ker ste zdržali. Bom jaz rekel, hvala, ker ste zdržali z nami.